Slovenija, 32 let samostojna in suverena država, ki pa ima že pestro politično zgodovino. V njej se je skupaj zamenjalo že 15 vlad, kar v povprečju pomeni 2 leti na eno vlado. Prvi predsednik vlade Republike Slovenije je bil takratni prvak krščanskih demokratov in eden izmed osamosvojiteljev, dr. Lojze Peterle. Drugo, tretjo in četrto slovensko vlado je vodil prvak LDS-a Janez Drnovšek, ki je bil skupaj predsednik vlade, kar 10 let. Kasneje je za nekaj mesecev mesto predsednika vlade prevzel Andrej Bajuk. Šesto slovensko vlado je zopet vodil Janez Drnovšek. Sedmo vlado je vodil magister Anton Rop. Leta 2004 je 4-letni mandat dobil prvak SDS-a Janez Janša. Za njim je mandat dobil predsednik socialnih demokratov Borut Pahor. Sledila je druga vlada Janeza Janše. Nasledila ga je magistrica Alenka Bratušek iz stranke Alenke Bratušek. 12. slovensko vlado je vodil Miro Cerar iz stranke SMC. Nato je krmilo vlade prevzel Marjan Šarec, predsednik liste Marjana Šarca. Sledila je še tretja Janševa vlada. No, 15. slovensko vlado pa vodi predsednik Gibanja Svoboda dr. Robert Golob. Toliko na kratko o slovenski politični zgodovini, ki so jo sicer spremljale številne afere na vseh straneh. Že iz zgodovine Slovenije vemo, da so pošteni politiki le redki. No, prav pošteni politiki pa so verjetno želja večine državljanov vseh držav sveta.